Živijo, danes se bom tukaj pripeljala posebno gostjo, ki ima veliko več pojma o osebnem stilu kot jaz. In sicer Duško Grahovac iz Time Moray. Živja. Duško Grahovac je modna svetovalka, ki ustvarja Time Moray stilske preobrazbe. Z ekipo nudijo stilska svetovanja, nakupovanje stilistko, spremembe frizure, ličenje in stilske preobrazbe s fotografiranjem. Organizira tudi delavnice in predavanja na temo osebnega stila. Pa zdaj, če začneva tako, ker razmišljaš o osebnem stilu, kaj nam mora biti najbolj pomembno? Kaj je tista osnova, oblačila, ok, ampak kaj nam mora biti pri osebnem stilu najbolj pomembno? Ja, najbolj pomembno nam mora biti, da smo si všeč. Ko se mi pogledamo v ogledalo, da smo si všeč in da smo zadovoljni s tem, kar vidimo. Kar ponavadi stranke, ki pridejo k nam, pač niso zadovoljne, ne imajo nek problem, ne znajo kombinirati, tako da pač jim pomagamo na poti do nekega res osebnega stila, kjer se počutijo udobno in pa hkrati tudi samozavestno. Pa ko v bistvu začneš z neko stilsko preobrazbo oziroma šopingom, kaj je ponavadi tisti prvi korak? Prvi korak je v bistvu, da sploh vidim, s kom imam opravka, da vidim, kakšna je stranka, koliko je stara, mogoče kakšne so njene želje, a si želi kaj posebnega kupiti, ne? In pa v bistvu dobim ideje, pregledam kaj, kako in se kar lotimo dela. A pa bi mogoče pogledale en tak primer, kako v bistvu stranke razložiš, kako ne bi sploh kombinirala skupaj pa te zadeve. Veš, kaj bomo zdaj naredile? Odprle bomo Pinterest. Kdo bi si mislil? Čisto nenormalno, kaj smo rekli? Street style teens. Evo. Pa poglejmo. Zdaj pa kar izvoli, mi to vidimo gor na ekranu. Recimo, zdaj če vzamemo za izhodišče, da večina strank ima doma neka basic oblačila. Pomeni, v njihovi omarah se nahaja temna, džins, črna, siva in bela barva. Tako. Dolgočasna Tjaša danes. In v bistvu, kaj mi moramo zdaj narediti? Pač popestriti. Ta stil popestrimo ga ali z make-upom, ali z dodatki, ali z čevlji, torbicami, rutkami, šali, skratka, jakencami, ful enih stvari. Tako da, evo, zdaj bomo tle pogledali, če vzameva street style. Kakšen dober primerek. Evo, recimo, čist basic styling, se pravi t-shirt, se pravi t-shirt, kratke hlače, popestrimo z barvno torbico. Ne rabimo ful komplicirati, samo pač dodamo en kos, ali to bi bila tudi rutka, ali bi bila jakanca, ali pa rdeči supergi, ali pa ne vem, ciklamni supergi, pač neki, da popestrim. Gremo naprej. Sicer ta je tudi ful pač casual, ampak vseeno vidimo, kljub temu, da so kroji zelo simple, vseeno je tale srajčka, ki je počez barvna. Zraven ima še kapico, ki je bordo rdeča. Skratka, ni sive jope, ni črne jope, ni temne jope. Pač to vratnik je v bistvu rdeč. Vratnik je rdeč, zdaj če bolj podrobno pogledamo, ima ona tudi šminko rdečo. Tako, na prvi pogled izgleda vse ful simple, pač cool, ampak pol, če smo pozorni na detaljčke, vidimo, da je vse nekako plansko narejeno, zato da izgleda v bistvu ok. Recimo, tale je dosti temen, večina punc bi se pač nekako takole napravila, s tem, da popestrijo v bistvu tele karo zelene hlače. Ful izstopajoče hlače. Zdaj, sam styling barvno ni toliko izstopajoč, kakor bi bil z rdečimi hlačami ali pa ciklamnimi, tako da če želite spet kakšno malo bolj umirjeno varianto, je lahko taka, ampak vseeno so pa to hlače s potiskom. Niso spet klasične džinske, klasične črne hlače. Tako da recimo en tak detaljček. Lahko gremo tudi neke napake, zdaj, kar jih vidimo. Kaj imamo, lih Taylor Swift. Tako, in zdaj njej noben ne bo očital nekih hudih napak, ampak dejstvo je, da ta styling ni preveč zanimiv, tudi zelo hiter rata, dolgočasen, sploh če... Malo staro mamo me spominja. Tako, in to je kar napaka dostih punc, da kar prevzamejo ta styling svoje mame, stare mame se, ne vem, nadenejo te jope,
dolge srajce, sivo, črno. Ampak to tako ne vede, ne? Ne vede. Ne To porajtaš. so v bistvu po mojem neki podzavestni vzorci, ker ti celo življenje spremljaš pač ljudi okoli sebe, normalno, da je mama, tista, ki je s tabo že od otroštva. In zdaj, če nisi že kot otrok navajena, gledati različne vzorce, različne barve, pač ne vede, to prevzameš. Ampak pač danes imamo, hvala Bogu, zelo veliko teh kanalov, kjer si lahko gledamo tudi druge opcije. Dajva tega pogledati, ki je sicer spet v temnejših zemeljskih barvah, ampak vseeno, se lahko skoncentriramo na kontraste. Se pravi, ona ima blond lase, ima pa eno tako bakreno kapco, vrhnji del je malo s potiskom, potem tudi obutev je majčkeno bolj izstopajoča. Pač vseeno, kljub temu, da je temnejši styling, nekako izstopa, ni čista klasika. Tako da notranji deli so pa v bistvu zelo taki umirjeni, od tega peščenega puloverja in pajkice, mislim, da so temno rjave, črne. Tako da ja, se pravi, brez kape, brez tega vrhnjega dela, pa brez bularjev, bi bilo to spet dolgočasno. In kaj punce naredijo? Dajo tle gor črno jakno. Ali pa temno modro, enobarvno, in to je to. In pač spet smo tam. Zato hočeš biti safe, pa delaš vse z basic barvami, da ja ne boš kaj preveč ven sekal. Ja. To je ponovadi problema, ker pravijo, joj, pa ne vem, pol je pa boljše, da oblečem to, kar je ustaljeno, kar sem navajena, da ne bo kakšnih napak. Ampak verjemite mi, pri stilu, kakor je belo, črno, sivo, če daš kakršnokoli barvo gor, ne moreš zgrešiti. Pač samo poglej eno živo barvo ali pa ne vem, 2 kosa v živi barvi. Ali je to jopca, ali je to blazer, ali so to čevlji, balerinke, torbica, whatever. In od teh izstopajočih kosov, ki smo jih zdaj naštele, pač produktno, na katere stvari bi se ti najbolj osredotočila? Da zdaj ne gremo pa vse kupujemo v šarenih barvah, imamo pa še večjo zmedo. Ja, vse to, ja. V bistvu jaz bi se kar osredotočila mogoče na dodatke, ki so cenovno tudi nekako najbolj dostopni, lahko jih kupimo več, lahko jih kombiniramo na različne stvari. Se pravi, če imamo basic kose v omari, bomo kupile torbice različnih barv, lahko rutke, šale zdaj po zimi, lahko kupimo tudi kapo in rokavice, in popestrimo s tem, ne vem, klasično črno ali pa modro jakno. Lahko si kupimo tudi kakšne čevlje v drugi barvi. Tako da bolj na dodatke, lahko je to kakšen statement nakit. Če pa radi nosimo make-up, je pa to lahko mogoče majčkeno bolj živa šminka ali pa kaj takega. Tako da bi rekla dodatki. Pa rutke, pa dodatki, pa te zadeve, to je vse tako dosti cenovno ugodno, pa ne vzame veliko prostora, ti imaš lahko 10 šmink. Tako, lahko tudi daš v torbico eno rutko, drugo rutko, lahko kombiniraš rutko, če je rutka pisana, jo lahko kombiniraš z enobarvno torbico, ki je recimo, ne vem, torbica je rdeča, ti si oblečena v črno, rutka je pa rjavo, rdeče, črna. In so v bistvu skupaj lepo. Pa imaš v bistvu zraven tudi neke vzorce, ne samo barve in to, ne? Ker fajn je tako, lahko imaš različne barve na sebi oziroma popestriš z enim barvnim kosom, lahko pa ti popestriš ful z vzorci. Saj smo videli prej zeleno, črne hlače, barvno ni nekje, ampak je vzorec zanimiv in v bistvu zelo lepo paše k črni jakni. Tudi nek tak grungy, rockerski stil je imel, da ni čist klasika, da je majčkeno drugač, da izgleda mladostno, majčkeno posebno, ampak pač je tudi barvno zanimivo. Pa a bi zdaj šla ti, da se, ne vem, v omari osredotočimo na to, da imamo, ne vem, 2 ali pa 3 statement barve, ali da gremo pač na vse barve, na celo mavrico, da imamo pač... Ja, odvisno, kaj nam je všeč. Ker zavedati se moramo, vedno kadar delamo neko spremembo, se moramo dobro počutiti in moramo sprejeti in ponotranjiti to spremembo. Zdaj, ni nujno imeti cele mavrice, ker če mi nismo vešči kombiniranja, če do zdaj tega še nismo delali, je mogoče bolj začeti z 2-3 barvami, recimo zelena, rdeča ciklama, ali pa živo rumena, pa kakšna oranžna, pa kakšna rjava lepa, konjak rjava za tiste, ki imajo radi bolj zemeljske odtenke. In v bistvu začnemo s tem. Pa pol recimo fajn kombiniramo svetlo sivo pa rdečo, pa ciklama na sivo.
Ni nujno, da imamo zdaj od A do Ž, ne, ker bomo tudi še bolj zmedeni. Ja, saj to ne, kako pa na koncu mi kombiniraš rumeno s ciklamo in modro z rdečo in tako naprej. Ne? Zdaj, glede na to, da če se osredotočimo samo na dodatke, je mogoče najbolj varna ta opcija, ker dodatke pač vedno kombiniraš en dodatek z uno osnovo, ne? Da se zdaj tle ne zapletamo. Je pa fajn recimo, da dodatke med sabo, kot sem rekla, naj bo rutka pa šala različnih barv, malo pisan s teksturo, pa zraven kakšna torbica enobarvna. Kaj pa se ti zdi, da so tiste najpogostejše napake, ki jih nekako ženske počnemo pri svojem stilu? Ja, najbrž je to, mislim, najbolj pomembno je to, da ne dvomimo vase, ne? Da smo ne samozavestne. To je klasika vseh starosti, ne? Od 16-letnic, 15-letnic do 60-letnic, ne? Pa da si ne upamo. To je največji problem. Drugače pa napake, ja, največja napaka po moje je to, da kombiniramo preveč temnih barv skupaj. Ker jaz velikokrat opazujem, ko grem s strankami v shopping ali pa sama, ko se vozim po Ljubljani, stranke oziroma ljudje na splošno, mlade punce nosijo rjav pulover, temno rjav pulover, črno bundo ali pa sivo jopo gor ali pa črne hlače. V glavnem preveč temnih kosov naenkrat, pa ne samo, da so temni, ampak so tako dolgočasni, hitro nas postarajo, hitro nas naredijo utrujene, brez energije, ne? V bistvu ne paše na našo podobo. Tako da kombinacija dosti temnih oblačil skupaj, brez vzorcev in pa z temi klasičnimi kroji bi rekla, da je največji kiks. Kaj bi pa rekla, naprimer, ne vem, 3 nasveti za uspešen shopping? Ko gremo v trgovino, kaj je tisto najpomembnejše, da bomo odšli ven z oblačili, ki nam bodo res všeč. Top. Okay. Najprej bi rekla, da si moramo sploh zamisliti, kaj želimo, ker če tavamo po trgovini, če gremo samo malo pogledati in sploh ne vemo, kaj iščemo, bomo samo tavali in odšli praznih rok. To je prva stvar. Druga stvar, da se odpravimo v shopping takrat, ko smo pozitivni, ko imamo veliko energije, ker če gremo slabe volje, znervirani, bo sam še huje. Nam nič ne bo všeč in spet gremo žalostni domov. Ali pa pol po službi, ja. Ali pa po službi, ali pa tako, pač gremo v dobre volje. Tretja stvar pa, da smo vseeno malo kreativni in odprti. Da tudi če mi zdaj vemo, da iščemo krilo, ko bomo šli pač ven in rabimo eno krilo, da se ne zapičimo, zdaj pa točno tako krilo hočem. Ker je zelo malo verjetno, da bomo pa točno to najdeli. Pustimo si še zmeraj malo širine, lahko prosimo tudi za pomoč, za kakšno, ne vem, vprašamo prodajalko. Tudi če iščemo, ne vem, bež krilo, pa če vidimo kakšno krilo, ki je z vzorcem ali pa karo, pa bo pasalo še zmeraj na tisti vrhnji del, pač dajmo si pustiti, ne? In pomeriti in si dati možnost tudi probati kaj drugega, ne? Ja, prodajalke znajo biti včasih res zelo dober v bistvu tisti prijatelj v trgovini, ker če ne drugega lahko vprašaš, a imate mogoče še kakšno bež krilo, ki se mogoče kje skriva, ki ga ti sploh nisi opazila. Zdaj verjamem, da prodajalke v raznih H&M-ih so totalno preobremenjene za kakršnokoli vprašanje, ne? Ampak če si pa v kakšni manjši trgovini, se mi zdi, pa meni so še vedno pomagale. Ali pa naprimer, jaz imam vedno problem z dolžino hlač, ne? In vedno vprašam prodajalke, kateri so pa oni modeli, ki so pa mogoče malo daljši, ne? Ker se tudi ona vidi, kako to... Ona vidi in ona je tam. Ona točno ve, kje je kaj, ne? Če ne drugega, jo pač povprašaš, so to vsa krila, so to vse hlače, ne? Čisto, da ti pač zoža tisti nabor iskanja, ne? Ampak ja, predvsem to tudi, dajmo si pustiti malo širine, dajmo probati tudi kakšne druge stvari, pač nekdo drug vidi tebe v drugačni luči, ne? In tudi če ti prodajalka ali pa kdorkoli, ne, recimo v našem primeru, ko hodimo z njimi na shoppinge, ne, pač te druga oseba drugače vidi, ne, in potem stranke pomerijo in rečejo, tega sploh ne bi niti pogledala, kaj želela, da bi pomerila, in mi ful paša, ne. Pa to, ne, da je treba iti pomeriti dejansko stvari. Ja, tako, ja, ker ful velikrat kakšna stvar zgleda na obešalniku kar neki, pol jo pa oblečeš in zgleda top. Ja, seveda. Je pa tudi kontra, no. Tudi to se zgodi.
na obešalniku sam visi, ne? Pa Ja. kad daš ti krivine Ja, noter, ja, ne, zgleda ja. pa to čisto drugačne, pa kako ja. pade, pa to, Ja. sploh se mi zdi, da oblekce pa krila, pa take Tako, stvari ja. čisto drugače izpadajo. Pa tudi to, ne se pravi, zato sem rekla, moraš biti dobra volja. Ne? Ker če ti to pomeriš in pa se takole tam gledaš, kaj en kup nesreče, je logično, da ne bo zgledal tako dober, kot če res se samozavestno postaviš, se res pogledaš v ogledalo, ne ima mi paša, mi ne, se to, če mi ne paša, prvo bom najdel nekaj drugega, kar mi je. Kaj pa mogoče za tiste, ki ne marajo toliko fizičnega šopinga, a bi priporočala spletni šoping, ali kako bi to v bistvu skombinirali zraven nakupovanja na spletu? Ja, lahko tudi, zdaj, če so navajeni nakupovanja preko spleta, lahko. Vse vseeno, v bistvu, pomembno je, da naredimo nek preskok v svoji miselnosti, da ne zbiramo vedno istih stvari, ali je to splet, ali je to trgovina. Je pa res za tisti, ki tudi ne marajo na splošno šopinga, recimo večina mojih strank ne mara šopinga. In ker rečemo 2 uri šopinga, toliko časa, ne? A imamo kavo vmes? Ne. Ampak na koncu so ful presenečene, zato ker njim dejansko ni treba nič delati. One so v garderobi, jaz jim nosim oblačila, pomerjajo in je to. Tako da že nekako dobijo nek izbor nečesa, kar jim ustreza. Se pa moja najbolj naporen tisti del sprejemanja odločitev, a bom šel to probati, Tako, ne. tako, ja. Tisti ma ne da se mi, ma ne bo in pol itak ni nič. Tako da jaz vedno pravim, brez nič ni nič, nekje moramo začeti. Ej, ful dobro, hvala ti, Duška. Ej, Če si hočete pogledati še vse stilske preobrazbe, ki so res nore, bom v spodnji pustila link do njihove spletne strani, pa si tam vse prečekirajte, ker pač to je tisto, ki imaš dan poln vsega, greš pol gledat njihove stilske preobrazbe, da malo barve dobiš nazaj v svoje življenje. Če si še nisi pogledala prejšnje epizode Najdi svoj stil, jo najdeš tukaj nekje na ekranu, se bodo pojavile in pa zdaj imamo še kar nekaj videov v celi playlisti, tako da poglej si vse videe, da boš res na tekočem. Duška je samo prva izmed naših posebnih gosti, dobili jih boste še ene par, pa se vidimo kmalu. Adijo! Adijo!